Drage gledalke, dragi gledalci, lepo pozdravljeni v oddaji Beremo skupaj z vami na televiziji Nova 24 TV. V studiju pozdravljam našega današnjega gosta, gospoda Jožeta Biščaka, glavnega in odgovornega urednika revije Demokracija ter direktorja podjetja Nova obzorja. Z njim bova danes spregovorila o slovenskem medijskem prostoru in njegove knjigi Zgodbe iz kavarne Hajek. Naj današnjega sogovornika na kratko predstavim. Gospod Biščak se je rodil leta 1963 v Ljubljani. Po gimnaziji Bežigrad je leta 1988 diplomiral na Fakulteti za sociologijo, politologijo in novinarstvo Univerze v Ljubljani. Leta 1989 je začel delati kot pripravnik na Delu. Leta 1991 pa je postal novinar Slovenskih novic. Hkrati je pisal za Delo in skupaj z Danilom Slivnikom, Vinkom Vasletom, Igorjem Gozeljem ter Vesno Marinčič preiskoval divjo privatizacijo, ki je v začetku 90-ih let prejšnjega stoletja izvajala tranzicijska levica. Leta 1995 se je kot član tako imenovane Slivnikove četice pridružil reviji MAK. Kasneje je odšel na časnik Finance, nato pa med svobodne novinarje. Zatem se je podal za nekaj časa tudi v marketinške vode. Leta 2011 se je vrnil v novinarstvo svojo spletno stranjo Slovenska kronika, leto zatem je postal namestnik odgovornega urednika portala Siol. Leta 2013 pa se je pridružil ekipi revije Reporter. Hkrati je začel leta 2014 pisati spletni blog Kavarna Hajek. Konec leta 2017 je prejel vabilo lastnikov Demokracije in postal urednik revije Demokracija ter spletnih portalov Demokracije in Nova 24 TV. Od aprila 2018 pa je tudi direktor založniške družbe Nova obzorja. Gospod Biščak, lepo pozdravljen v našem lepo studiju. Lepo pozdravljen tudi vi. Čeprav je to oddaja o knjigah, bi vas ne preprašal, kako ste kot novinar konec 80-ih in začetku 90-ih let prejšnjega stoletja doživljali slovensko medijsko sceno, slovensko medijski prostor, se pravi obdobje čas demokratizacije in osamosvojitve. Ja, jaz sem prišel na Delo takrat kot mlad novinar konec 80-ih let. Bil je to že čas demokratizacije, pripravljajo se na, pač na prve demokratične volitve. V zrak je bilo čutiti neko, bi rekel, željo oziroma von po svobodi, da bo prišlo do nekaterih sprememb. Vedeti pa je treba, da je takrat tranzicijska levica, kakor je danes pravimo, oziroma takratna Zveza komunistov, ne, igrala pač dvojno vlogo. Po eni strani je hotela ostati v Jugoslavijo, tudi Milan Kučan je nekoč izjavil, da je bila njegova intimna opcija, ni bila osamosvojitev, ampak Jugoslavija. Po drugi strani se je pa vendarle pripravljala na demokratične spremembe, oziroma na to, da bi se Slovenija osamosvojila. Ne. In ta prva jaz sem pač imel to srečo in ta privilegij, da sem bil novinar v obdobju osamosvajanja. V prelomnih obdobjih za Slovenijo in sem imel priložnost spremljati to bolj v živo kot recimo drugi ljudje. To sem doživljal kot eno odprl se je prostor, svobodi se je odprl prostor. Ne? Ni bilo več neke torture, čutil se je še, da določene strukture in na lokalni in na državni ravni še vedno pritiskajo na novinarje, ne? Kar se je poznalo tudi v medijih. Ne? Predno so imeli Zveza komunistov pri predstavljanju programov pred prvimi demokratičnimi volitvami. Medtem, ko so takratno opozicijo, ki jo predstavljal Demos, ne? Nekako tlačili se z njih norčevala. Ne? Takrat je bila tudi po mojem mnenju storjena ena napaka, ne? Da takratna opozicija, ki je bila združena v Demos, ni zahtevala strukturne spremembe volitev. S tem mislim to, da so bile volitve izvedene v republiško skupščino, kjer je bil še vedno trije zbori. Državno-politični zbor, zbor združenega dela in zbor občina. Ne? Že takrat bi mogli oni zahtevati, da se te prve volitve izvedejo v državni zbor.
kot ga poznamo zdaj, 90 poslancev. Ne? Jaz sem to seveda spremljal. Bil sem mlad novinar, seveda nisem imel možnosti, da bi se direktno v to vključil. Zelo sem hvaležen takratnemu uredniku ljubljanske redakcije Dela, Željko Šepetavcu, ki mi je naučil obrti novinarstva. Na fakulteti seveda tega nismo spoznali. Potem po prvih volitvah in malo pred osamosvojitvijo sem pa dobil priložnost, da bi šel na Slovenske novice. Pravzaprav takrat sem imel možnost dvoje. Nekdanji urednik Gospodarskega vestnika, gospod Žerdin, oče od Alija Žerdina, me je povabil, da grem na Finance, ne? Dobil sem pa tudi povabilo, da grem na Slovenske novice. Ne? Odločil sem se za Slovenske novice, kar se je kasneje izkazalo za precej dobro odločitev, ker sem imel možnost bolj spremljati te spremembe, ki so se zgodile pač po osamosvojitvi. Ne? Tukaj bi upozoril na eno zadevo, da v tistem času so novinarji bili še vedno precej, so se še vedno precej samocenzurirali. Bali so se nekdanje oblasti, ne? So bili pa določeni novinarji, kamor recimo tudi sebe štejemo, ne? Ki smo vendarle v tem videli svobodo. Ne? Zdelo se je, da so možnosti za Slovenijo neomejene. Ne? Ampak jaz bi tukaj upozoril na nekatere ključne dogodke, katerih sem bil priča in pa katerih sem tudi sodeloval s poročanjem. Ne? To je predvsem afera Hit. Vi ste že tako omenili, da je ta Slivnikova četica, takrat, ko je bila še na delu, jaz sem na Slovenskih novicah, oni so bili pač na delu, samo smo med sabo sodelovali, a ne? Odkrivali to divjo privatizacijo. Demos se je od leta 90 po prvih volitvah ukvarjal predvsem z osamosvojitvijo. Zanemaril je gospodarstvo. V ozadju je pa že začela delati skupina ljudi, ki jo danes prepoznamo kot globoka država. No, in te ključni dogodki so se zgodili leta 93, saj po mojem mnenju, ki so potem zaznamovali Slovenijo za naslednjih 10 let. Ne. Prvi je bil komentar Danila Slivnika, Casino Royale, leta 93, kjer je pač razkril, da Hit financira volitve tranzicijske levice. Ne. Druga zadeva se je zgodila mesec dni kasneje. Takrat je tudi Janez Janša v nekem pogovoru, ne spomnim se več dobro, ne, omenil to, ne, da so možnosti financiranja tranzicijske levice neomejene. In po mojem mnenju je, da si je on takrat zapečatil sodo. Ne. Veste, tranzicijska levica bi, ne vem, ideološka nasprotja že nekako požrla, če lahko temu rečem, ne. Janša je pa takrat regnil v finance tranzicijske levice, ki jo je potem Danilo Slivnik opisal kot udbomafijo. Kako je bila pa zadeva prepletena in kako so nadzorovali pravzaprav tudi medije in vse, ne, pa priča, ne vem, en primer dam. Jaz sem se takrat, recimo, dobil tudi z Marjem Podobnikov, ne? Je seveda komičen primer. Dobila sva se v pasaži Nebotičnika. Tam je bila ena kavarna, slaščičarna, na eni strani mi, da se tam sedela, na drugi strani mi pa en bife. A ne? In tam so se običajno zbirali udbovci in policisti. Ne? Mi, da seveda naivna, on tudi, jaz tudi, mlad novinar, nisva vedela. Ne? Čez eno uro so vsi vedeli, da so se mi, da tam dobila. Ne? Druga zadeva je bila z Borisom Platoškom. On je leta 93 prinesel na ministrstvo za obrambo neke dokumente o podjetju Adit. Adit je ustanovil Safti. Safti je bila Udbo, mafijska firma, ustanovila je Udba. Ne? Delež nazaj v zgodovini so tihotapili cigarete,
alkohol, ukvarjali so se z igralništvom, z belim blagom in tako naprej. Ne? Takrat so mi seveda nismo imeli dostopa do dokumentov. Ne? Naše zgodbe so temeljile predvsem na prisluhi, ki smo jih dobili takratnega obveščevalne službe in na, pač na pričevanju ljudi. Ne? Da smo imeli prav, potrjuje danes Rado Pezdira, ne, ki ima dostop do dokumentov in vse naše zgodbe so bile takrat potrjene. Čeprav so nam takrat govorili, da smo paranojki, da se izmišljujemo in tako naprej. Samo da skrajšam zdaj. Boris Platovšek je prinesel dokumente, nekatere dokumente o Aditu na ministrstvo obrambo, ker pač ministrstvo za notranje zadeve, ki je bil še vedno prestreljen z Udbaši, SDV-jo in tako naprej. Te dokumenti so popričali o načrtu, bom rekel tranzicijske slovice, jaz bom rekel Udbe, kako privatizirati Slovenijo. Mm-hmm. Adit je bila podjetje, ki je ustanovalo v Safti. Mm-hmm. Sedež je imela na Vodnikovi, v enem podstrešju tam, tukaj v Šiški, v Ljubljani. Mm-hmm. Ob tem naj povem še eno zanimivost, da je imela tam tudi sedež podjetje, mislim, da ne me je držati za besedo, IRET, kjer so delali trije obveščevalci vojaške obveščevalne službe, ki jo prepoznamo kot KOS. Mm-hmm. Oni so med osamosvojitvijo sredi Ljubljane zbirali podatke o osamosvojiteljih in o osamosvajanju Slovenije in škoda Slovenije. Ampak to je samo medklic. Mm-hmm. V glavnem, gospod Boris Platovšek je prinesel te dokumente na ministrstvo za obrambo, pač povedal, kar je vedel. Naslednji dan, ko je prišel v svojo pisarno na Vodniku, je Boris Platovšek bil pa direktor Adita, ki mu pa seveda ni bilo vseeno za Slovenijo, so mu že povedali, da v tem trenutku te dokumente oziroma zaslišanje njega bere že Milan Kučan in ostala tranzicijska levica. Ne? Tudi na delu smo se pogosto soočali z tem, da so še preden je delo išlo, da so naše članke brali na takrat pri takratnem predsedniku Slovenije Milanu Kučanu. Tudi zaradi tega je Slivnik pogosto spreminjal vsebino. A ne? Se pričujem. Pogosto je stavil zraven, ko smo postavljali delo, takrat če ni bilo vse računalniško, vse to, ne? Da vendar ne bi kaj šlo, samo vedno so dobila. Ne? Sledila je potem, glede na to, da je gospod Janez Janša dregnil od finance, Udbene je sledila pol De Palavas, ki je pač gospoda Janšo za precej časa nekako odrezala od politike. Ne. Kako pa je potem prišlo do ustanovitve Rivije Mag? Ja, ta Slivnikova četica, ne, kukor se je poznajo uveljavil izred, to Danilo Slivnik, Vinko Vasle, Igor Guzel, Vesna Marinčič, jest, mogoče tudi Matjaž Znočnik, Mojca Šajn in še nekateri smo pač na delu postali moteči. Odkriva sem predvsem privatizacijo premoženja s strani tranzicijske levice. Ne? Moramo vedeti, da je takrat veliko vlogo odigrala tudi Romana Logar, službena družbena krvnovodstva, ki je to odkrila. Ki je odkrila tudi račune teh podjetij v tujini, kam se je otekel denara. Ne? Bili smo tako moteči, da je takratni predsednik Društva novinar Slovenije, Marjan Setmak, hodil po delo, ne? In kričil, vsi boste zaprti, vsi boste v zapor, vse vas bomo in take stvari. Mi nismo imeli opore v Društvu novinar Slovenije in takrat smo tudi izstopili iz tega društva. Ne? Na to je pač Danilo Slivnik pač prišel na idejo, da bi naredil svoj časopis, revijo, nek magazin po vzoru zahodnega tipa teh magazinov in bil sem povabljen zraven in smo šli, kjer smo nadaljevali pač to delo. Ne? Rekel bi, da smo tisto prvo poletje prodajali Maga po 25 tisoč do 30 tisoč iz vodo. Ne? Velike številke. Številka naklade je bila zelo velika. Ne?
Moram pa še to povedati, da pač je šlo za Manom počasno zdolj, ko je bil povabljen na mak Janez Markeša. Ne? Takrat se je tudi nekako začel krhati odnos med Vinkom Vasletom in Danilom Slivnikom, ki sta bila zelo povezana. Slivnik je začel predvsem upoštevati mnenje Markeša. Ne? Jaz se spomnim, da takrat, ko je Markeš prišel na Maka, ne, je Slivnik vsazgaj minac tistih ustanovnih članov pač Maga poklical v pisarno in vprašal, kaj si mislimo o njem. Vinko Vasle, se spomnim, takrat je on rekel, da je proti temu. Ne. Jaz sem mi pa rekel, seveda, zakaj ne rabimo ljudi. Ne. Oni bi vendarle na Slovencu in pač rabimo ljudi in premalo nas je tukaj na Magu, lažji bomo delali in vse to. Z Marka ste potem šli na Finance, pa med Svobodne novinarje, postopoma pa ste prišli v oglaševalske vode in so ustanovili svojo oglaševalsko agencijo. Verjetno je v Sloveniji težko konkurirati oglaševalske agencije, ki imajo monopol nad oglaševalskim kolačem zaradi svojih povezav s tranzicijsko levico. Ne? Torej, če se novi, je verjetno težko. Ne? Ja, res je. Mislim, Finance so bile zelo zanimive izkušnje. Kot sem že prej povedal, jaz sem je leta 91, me je gospod Žerdin pač povabil na Finance in jaz se pač odločil za takrat za Slovenske novice. Ne? S Franklom, s Petrom Frankl, ki je bil pol urednik Financa, se je poznala že odprej. In tudi med tem časom, ko sem bil jaz na Magu, je gospod Frankl včasih kakšnega novinar je rekel, ne mene pokliče za kakšne informacije ali za kakšne dokumente ali karkoli. Ne? Bom rekel, da sem imel spet srečo. Ne? Srečo sem imel v toliko, ker je imel Frankl pač neko vizijo, da Finance postanejo dnevnik, kar se je potem tudi res zgodilo. Imel je vizijo, da Finance naredi za nekakšen tabloiden finančni časopis, ne tako, ampak pač, da pišejo tako, da vsak razume. Ne? Ko sem jaz prišel pač na Finance, mislim, da je takrat še dvakrat na teden iskajo Finance. Ne? Jaz se spomnim, bilo je v, mislim, da je bilo v 9. ali 10. nadstropju stolpnice dela, to je bila ena velika soba in jaz sem navajen dnevnega tedenskega ritma, bil je hrup, telefoni so zvonili, karkoli, ko sem jaz te prišel, bil čista tišina. Sem pa tja je kdo pogledal iz tistih pregrata, ne? Pa skozi delal, drugače je bila čista tišina. Ne? Mene potem tudi novinar Financ, tudi urednik Borut Hočeva rekel, pač, da sem jaz takrat prinesel en pač nemer v Finance, ker so me začeli klicati moje veri in vse to, ampak pustimo to. V glavnem, Finance so bile zanimive izkušnje zaradi tega, ker sem se naučil veliko o ekonomiji. Naučil sem se brati recimo bilance podjetij. Mi smo to, mi na Magu in na Delu smo bili samo ukje. Ne? Tukaj sem se pa prav naučil in sem se res veliko naučil. tako da lahko recimo z enega podatka, ki ga imaš ti na iPesu ali pa na Bisnode ali karkoli, ne, zveš že veliko v podjetju, ne? Kar marsi kdo ne ve. Ne? Potem sem šel med Svobodne novinarje, imel sem neko željo, vizijo po nekakšen zahodne vzora, ne, kjer so bili tako imani freelanceri, kjer so prodajali zgodbe različnim medijem. Ne. Povabil me je, ne boste verjeli, na Mladino, takratni urednik Jani Sever, jaz sem sprejel in sem pač urejil 4 strani nekakšnega kalkulatorja. Ne. Sever je bil zelo fair urednik, to moram priznati. Poznaj sem zvedel, da je imel zaradi mene, zaradi pač moje ideološke svetovnega nazora in vse to, precej problemov, sem mu mi nikoli ni tega jamro, tam sem bil pač do konca, dokler pač nisem šel v ko bi rekel, PR-ske vode, ne, kjer pa
kjer si pa trčil ob dve, tri veliki agenciji, ne, brez katerih praktično nisi mogel narediti prav nič. Prvo sem bila z Spartanem, pa sem šel na svoje, tako da mi na koncu so mi ostale samo podjetja, za katera sem delal, ki so bila bodi si v tuji lasti, so bili lastniki tujci, kjer pač te agencije slovenske niso imeli toliko vpliva, ne? Ali so bila pa družinska podjetja, ne? Kjer pač tudi ni bilo toliko vpliva. Ne? Iz tega obdobja imam eno lepo izkušnjo, to je promocija filma Petelin in zajtrk. Meni sem zdaj povedal, da smo tukaj oral ledino pri promociji slovenskega filma in je bilo zelo uspešna. Gledalce je bilo 175 tisoč. Glavna težava, s katero sem se soočil, takrat je bilo kako zapolniti in zmotivirati javnost v obdobju, ko pade zadnja klapa snemanjem, ne, do premiere. Ker ta čas je pri slovenskem filmu relativno dolg. Recimo eno leto se to montira in obdeluje. Ne? In to smo nekako zapolnili z raznimi dogodki, z raznimi PR sporočili in smo stopnjevali. Ne? In ko je prišel film enkrat v kino, je bil pravi boom. Tri mesece so bile po tri dvorane v Koloseju skos razprodane. Ne? Film je osvojil 7 zlatih lor, ena zlata rola je 25 tisoč gledalcev. Ne? In potem pač sem videl, da v PR-u nekako sem ostal po srcu novinar in sem šel nazaj. Novinar sem najprej na svojo spletno stran, potem pa je prišel klic od Vasleta, če bi prišel k njemu za namestnika Siola. Naslednji dogodki so pa znani. Ja. Nedavno ste se osebno odzvali na akcijo nekega skrajnega levičarja, ki poziva podjetja v državni ali delno državni lasti, naj ne oglašujejo v Demokraciji na Novo 24. Češ, da ta dva medija širita sovražni govor. Ne? Pri tem mu pomaga tudi nacionalna televizija. Kako to komentirate? Veste, to gre za enega državljana, Domen Savic, tako se predstavlja, ki očitno potrebuje pozornost slovenske javnosti. Mene absolutno ne moti, da on lahko govori o demokraciji, o Novi TV, kar hoče. A ne? To je njegova pravica. To je svoboda govora. Ne? Svoboda govora je to, da tudi poslušaš druge in jih upoštevaš in jih tudi omogočeš, da povedo. Ne? In če bi on, ne vem, koliko je fair, bi človek rekel, bi pač pozval ljudi, ne bojkotirajo nakup Demokracije, ne bojkotirajo gledanje Nove TV in tako naprej. Ampak ne, on je zdaj pri dobu nacionalna televizija. Nacionalna televizija je pa javni zavod. Tako, po definiciji so oni državni službenci. Po definiciji oni predstavljajo državo. A ne? In on je pri dobu nacionalne televizijo v boju proti drugemu mediju, ki je pa v zasebni lasti. Meni so sporočali naši oglaševalci, kakšno vprašanje so dobivali od pač nacionalne televizije. Ne? Dobivali so vprašanje, kako neki oni lahko oglašujo v nekem mediju, ki je sovražen, ki širi ksenofobijo, ki širi rasizem. Ampak to je njihovo mnenje. Nihče ni dokazal, da smo mi rasistični. Pravzaprav, kaj pa je sploh rasizem? Kaj je to sploh ksenofobija? Ne? In ko se je v to vključila nacionalna televizija, tukaj nastane težava. Ne? Mi smo dobili sicer potem neke povratne informacije od naših oglaševalcev, da pač zaradi pritiskov nacionalne televizije pač začasno umikajo nekatere oglase. Ne? Nekateri se zdaj že vračajo, nekateri so zamaknili. A ne? Je pa popolnoma nespremenljivo, da se v to vključi nacionalna televizija. A ne? Za Domna Saviča me pa absolutno ne briga. Ne, on počne kar hoče, ne se on praska po glavi ja, ali pa še kaj druge. Noče nadaljujeva, najem pogovor in prideva k knjigam, ki so išle pri naši založbi Nova obzorja. Imava jih tu na mizi. Jih lahko na kratko predstavite, zakaj ste jih izdali, zakaj jih je vredno vzeti v roke in prebrati. Med njimi je tudi prodajna uspešnica Manifest za domovino in vaša knjiga Zgodbe iz kavarne Hajek. Veste kaj, mislim, da so Nova obzorja, ne bom zdaj nobenega kritiziral, ampak nekako so
zanemarile založniško dejavnost knjige. Ne? Jaz sem probil to pač uživiti, izkusim pač različne avtorje. Ta prva, ki smo jo izdali pod mojim vodstvom, bi tako rekel, je tale knjiga od Vinka Vasleta in karikaturista Ježija Kočice, ne? Pisna podpore in upora. Ne? Tukaj so zbrane njegove glose od januarja naprej do maja in karikature. Zelo dobro se prodaja, to moram reči. Potem je Milan Gregorič, a ne? Izdali smo mu pač dve knjigi. Ta prvo tale Pohod resnice in Poraz zmagovalca, ne? Kjer pač opisuje utopijo socializma in pač revolucionarni teror. A ne? Druga njegova knjiga je Evropa, Islam, džihad. Se pač piše o izzivih sodobnega časa, islamizaciji Evrope. A ne? Tretje je Manifest za domovino. V začetku julija so me pač kontaktirali iz generacije Identitete, slovenske veje. Rekli so, če bili pripravljeni izdati Manifest za domovino. Jaz niti trenutka nisem kleval, sem rekel seveda. Dobili smo se pogovarjali. Vesel sem bil, da mladi ljudje, mestoma tudi dijaki in dijakinje, imajo nek občutek za identiteto naroda, za slovenstvo. Ne? In smo izdali jo. Imeli smo že en ponatis. Očitno bo potreben še en ponatis. Ta knjiga se izredno dobro bere, izredno dobro odgovore ima v bistvu na te levičarske mainstream medije. Ja, a veste kaj? Levičarska teorija je z največjo lahkoto pobitje. Ne? A ne? To bi človek rekel, pa brez užaljenosti znajo tudi mladi. Ne? Odziv na Manifest za domovino je bil buren. Da pač širimo, pa, da je pač to rasistična, ksenofobna organizacija, da kaj takega se sploh ne bi smeli izdati. Mi smo dobili tudi informacije, da se pripravlja, da bo ta knjiga prepovedana. A ne? Na koncu se pa zgodil, da je nam reklamo naredil celo Miha Kordiš iz Levice. Zadnjič je objavil na Facebooku, da je na vlaku in da vidi nekega mladega, ki bere Manifest za domovino in da ga je prijel, da bi ga ne vem kako, nekaj v italijanščini rekel, da bi ga mahnil in vse to. Mi smo to njegovo pisanje povzeli. Jaz sem iz zunaj pisarne na nekaterih sestankih. Okoli pol štiri se sprav spomnim, da je bilo. Me kliče naša tajnica Štefka. Reče gospod direktor, sem rekel, kaj pa je Štefka? Reče, eno veselo novico imam. Sem rekel, povejte. A veste, da smo dobro prodali te knjige danes? Manifest za domovino. Jaz sem rekel, koliko pa? 70. Se pravi, v treh urah in pol smo prodali 70 knjig Manifesta za domovino. Samo za tega, ker je nek Miha Kordiš, nek ultralevičar, objavil na Facebooku, mislim, ga povzela. Ne? Kako to grozno je bilo, da bi on kar pretepil te ljudi, ki berejo to knjigo oziroma kupujejo. Sem pa zelo vesel, da poznam eno srednjo šolo, pa ne bom v imenih, kjer so dijaki zbrali denar, sej cena, mogoče za dijake je, draga je 13 evrov, kjer so dijaki zbrali denar, kupili eno oziroma dve knjigi Manifesta in zdaj kroži po šoli, da jo berejo, ne? Kar mi pa izredno veseli. No, če prideva k vaše knjige, knjige zgodbe iz kavarne Hajek, ki je nastala na podlagi tekstov, ki ste jih začeli objavljati leta 2014 na istoimenskem blogu. Zakaj poimenovanje po znanem avstrijskem ekonomistu Friedrichu Augustu von Hayeku? Veste,
Hajek je naredil na mene vtis. Niti ne on osebno, seveda. Ga poznal nisem. Bral sem njegove povzetke, ne. Vtis pa je naredil, pravzaprav je naredila vtis na mene, ko sem pol prebral Margaret Thatcher. Ona je, ko je prišla na Down Street, ko je prevzela funkcijo premijerke, je svoje ministre, ki so se zbrali tam in je imela knjigo od Hajeka Ustava za svobodo, je dala na mizo in je rekla, to je moja ustava. Ne? To je vaša ustava. Po nej se bomo vrnali. To Ustava za svobodo je monumentalno delo, to ima tisoč strani, več kot tisoč strani. Jaz sem neke povzetke bral, kasneje sem jo prebral v celoti, ko mi jo je dal takratni urednik, oziroma še vedno je urednik reporterja Silvester Šurla. Sem jo prebral, moram priznati, glede te knjige, zelo težko je. Prvi 200 strani sem trpel, ko sem bral, potem sem se nekako navadil tega sloga pisanja. Ne? Bi bila pa še težje za branje, če ne bi Hajek sam priznal, da mu je uredila besedilo njegova tajnica in ker je izredno hvaležen, da je nekatere zadeve zelo poenostavila. Navdušen sem nad klasičnim liberalizmom v ekonomskem smislu od Smitha, Misesa, Hayeka in sedaj do Friedmana. Samo kot pravim, je največji vtis na mene naredil Hayek in zatega sem poimenoval blog za kavarno Hayek. Jaz sem sicer idejo, da napišem knjigo, nekje sem mogel recimo odlagati tekste, tak človek sem pač, da nekje moram odlagati, da pol to pač uporabim. Nisem se hotel za imeno izpostaviti, tudi premišljal sem in svetoval sem mi, da ne naredim blagovno znamko bloga, ne sebe osebno, ne, zatega se tudi nisem za imenom izpostavljal, kar mi je bilo seveda pol očitano, da se skrivam za nekem kavarno Hayek, ampak pustimo to, vsakdo ima pravico si misliti o tem, kar si mislila. Ker vi pripovedujete te zgodbe, v bistvu te ekonomske zakonitosti, tržne zakonitosti, v bistvu v vaši knjigi nekako odlično s temi zgodbami v bistvu iz realnega življenja pravzaprav. Veste, sej to je bil tudi namen. Te klasični liberalci, če berete njihove originalne knjige, ne, so zelo bi rekel, težki za razumeti, težko se bere. Jaz sem pa želel narediti, približati običajnemu bralcu na preprost način, s primeri. A ne? Tle sta mi dva vzora sta mi bila. Ne? Eden je bil na Balkanu, oziroma na Hrvaškem je nek blok, a ne? Who is John Galt, a ne? Kjer tudi na preprost način razlaga določene zadeve, ne. Drugi bil pa Ethan Butler iz londonske ekonomske šole, ki je pa vse te mislece klasične, od Bastiata, Smitha, Misesa, Hayeka, izdal knjige v zelo kratki obliki in napisane na zelo razumljiv način. Ne. In tudi zaradi tega sem hotel napisati blog oziroma tekste in kasneje izdati knjigo, kjer bi ljudem na preprost način razložil vse zablode, ko bi rekel, socialne demokracije, socializma. A ne, tlej, dam pač številne primere, recimo En primer je minimalna plača. Ne? To je postal nekakšen fetiš socialistov, fetiš današnje levice, da bo minimalna plača razrešila problem revščine, da bo vsem omogočila dostojno življenje, ampak vedeti morate, da je minimalna plača škodljiva. Najbolj škodi ljudem, ki ne bi jim bila namenjena. Se pravi,
tistim, ki najmanj zaslužijo, tistim, ki so najmanj produktivni, tistim, ki so na kakršen koli način hendikepirani. Lejte, bom dal primer, to je pač iz nekega ameriškega portala, kjer delajo prav filmčke, kjer te primere prikazujejo. Tam so dali primer zaposlenih v hitri prehrani. Recimo, da je država določa minimalno plačo pri $8. Imamo 3 zaposlene, ne vem, Ala, Boba in Freda. Ne? Kolesnik odbija vse stroške, ima pri vsaki in ti ljudje pečejo hamburgerje. Ne? Ko odbija stroške, ima pri vsakem hamburgerju 10 centov dobička. Glede na to, da so te trije različno produktivni, ne? Recimo Fred jih speče 90, Bob jih speče 100 ali pa 120, to pomeni, da se vsi pokrijejo, če ima 10 centov dobička. Ne? Pri tem, ki je najmanj produktivan, ima recimo 50 centov dobička, pri najbolj produktivnem pa 4. Kaj se pa zgodi, če država se zdaj odloči, da minimalno plačo poveča na, ne vem, na 9,5 €, kar se je seveda v Združenih državah Amerike zgodilo in kar se dogaja tudi po Evropi. A ne? In kaj se zgodi, če oni, ti ljudje, a ne, ki so recimo na limitih in ne morejo povečati svoje produktivnosti, ta Fred, ki je najmanj produktiven, začne delati izgubo. Vsak normalen lastnik, vsak normalen delodajalec ne bo nekoga imel zaposlenega, ki mu dela izgubo. A ne? In zato ta najmanj produktiven človek izgubi delo. A ne? Čeprav on pros, gre državi pa reče, poslušaj država, mene ne zanima vaša minimalna plača $9,5. Jaz bi delal še vedno za $8, pa država reče ne. Mi smo zakonili, da bo minimalna plača $9,5 in tako bo. In on ostane brez dela. A ne? Druga zadeva so recimo regulacije zakoni. A veste, vsak zakon, ki ga država spreme, škodi ljudje. Vedno je na škodo ljudi. Ne obstaja dober zakon. A ne? Obstajajo škodljivi zakoni in na drugi strani obstajajo manj slabi zakoni. A ne? In jaz se enostavno zgrozim, ko poslušam tekmovanje političnih strank v državnem zboru, koliko zakonov je neka stranka vložila. S tem se hvalijo. Pa delajo seveda škodo ljudema. Ne? Potem, jaz sem dobil na blogu, še to bi povedal. Veste, Slovenija ima 800 zakonov in 19 tisoč podzakonskih aktov. To je 20 tisoč regulacij. Človek se ne more znajdeti. Vi se sprehodite po eni ulici, pa obiščete recimo banko, trgovino, pa ne vem še kaj se, pa trčite 10,000 zakonov. V vsakem primeru. Ne? Ki vas umejujejo. Ne državo. Kaj sem hotel povedati? Da pač sem dobil po elektronski pošti eno sporočilo na kavarno Haja, kjer mi je pač nekdo rekel, veste kaj, nekateri zakoni so pa vendar le dobri, ne? Jaz sem rekel, kjeri pa, ne? Ja, prometni predpisi, ne? Če ne bilo prometnih predpisov, semaforjev in prehodov za pešce, bi bil kaos, anarhija. A veste, da ni res. So naredili en eksperiment v enem manjšem mestecu v bližini Bristola v Veliki Britaniji. To ne vem natančno, koliko prebivalcev, predvidevam, da je 5-10 tisoč. In tam je ena cesta dolga, ki vodi v center. Pravzaprav glavna prometna žila v to mestece. Ne? Posejana je, nagosto posejana z prometnimi znaki. Tam je 30, tam je 40, tam je tega ne smeš, tega ne smeš, tega ne smeš. Polno je semaforjev, polno je prehodov za pešce.
kolesarske steze, ampak nesreče se dogajajo v vsakem primeru. Predvsej nesreče je bilo. Bodi si avto povozil pesca, bodi si kolesar povozil pesca ali pa avto povozil kolesarja. In sem naredil nekaj tedenskih eksperiment. Veste, kaj sem naredil? Za en teden so ugasnili semafore. Noben prometni znak ni veljal. Veste, kaj se je zgodilo? Niti ena samcata nesreča se ni zgodila. Prej so bili ljudje navajeni se ravnati po teh prometnih znakih, bodi se semaforjih. Ko je voznik videl uno oranžno luč, je še bolj potisnil na gaz, da je spelo. Zdaj, ko pa ni bilo ničesar, so pa ljudje so se počutili odgovorne. In za sebe, in za druge. A veste, avtomobilisti so nenadoma začeli dajati prednost pescem. Pridi, pejdi čez, da boš varno šel. Počasneje so začeli voziti. Niti ena nesreča se ni zgodila. Tako da, lejte, pri te zadeve sem sicer malo delenil, ampak jaz mislim, da bi brez zakonov bi... Ne, da bi bilo brez zakonje. Seveda nekaj mora biti, ampak neškodljivje. Manj zakonov bi ljudje bolj svobodni, to sem prepričan. Ob tem, ko pozarjate oziroma pišete o svobodnem trgu, o svobodi in tako dalje, popozarjate tudi na problem kulturnega marksizma, množnih ilegalnih migracij in multikulturalizma. Zakaj je vse to tako nevarno za evropsko-slovensko družbo, po vašem mnenju? Rekel bi takole. Od začetka je bil ta blok sicer mišljen kot ekonomski blok. Samo potem je prišlo v leto 2015, tist migranski val, pojavljati so se začela tudi ta vprašanja in sem probal nekako odgovoriti. Začel sem tudi malo proučevati zgodovino. Pri tem bi nekaj rad povedal, kako je sploh prišlo do tega multikulturalizma. Za kulturni marksizem, tako kot vemo, v 30-ih letih prejšnjega stoletja je Gramsci pač napisal svoje dela, kjer je rekel, da je treba prevzeti ustanove, glede na to, da marksizem ni bil uspešen. V ekonomskem smislu je bil potem načrt, da se prevzeme in uniči nekatere tradicionalne ustanove od naroda, družine in tako naprej. V Evropi se je pa zgodilo naslednje. Po drugi svetovni vojni so evropske države izgubile kolonije. V Afriki, Aziji, na Bližnjem vzhodu. In zadeva je najbolj prizadela Francijo. Takratni Charles de Gaulle je za vse te izgube obtožil Združene države Amerike. Začel je delovati proti Združene države Amerike, proti Izraelu. Samo ta glavna zadeva se je pa zgodila ob veliki naftni krizi v začetku 70-ih let. Takrat so te arabske države, bogate z nafto, zagrozile, oziroma niso več prodajene nafte evropske države, če pač ne bodo sprejele njihovih pogojev. ZDA so se temu uprle. Takratne evropske države, ko so bile združene v EGS, Evropsko gospodarsko skupnost, so sprejele pogoje teh strogo muslimanskih držav. In takrat je bila podpisana Strasbourgska resolucija. Ta Strasbourgska resolucija je zapečatila usodo Zahodne Evrope. V njej je bilo napisano, da se začnejo po Evropi odpirati islamski, muslimanski kulturni centri. Sledilo je neverjetno obsežna gradnja džami in mošej v Evropi. Friedrich Genscher, nemški zunanji minister, ki ga je Slovenija recimo cenila, on je leta 83
govoril na nekem srečanju o tem, da je islam luč sveta, da je islam svetilnik, ki je po svetu, Evropi, da je prišla iz nekega temnega srednjega veka in da se imamo za vse zahvaliti ravno islamu. Hočem reči, da takrat so se po Evropi, predvsem zahodni Evropi, začeli ustanavljati razni kulturni centri, fakultete. Sledil je neverjeten naval teh državljanov muslimanskih držav v Evropo, predvsem Francijo in Veliko Britanijo, kasneje tudi na Švedsko. S tem, da pri Švedskem je bilo tako. Na Švedsko so najprej začeli hoditi delavci iz Balkana. Tle bi pač povedal eno anekdoto, če temu lahko tako rečem. Bral sem na nekem blogu iz Balkana. Veste, Švedi so zelo veliki individualisti, samostojni, počutijo se osramočene, če jih nekdo vzdržuje, če jim nekdo, ne vem, pomaga svojim denarjem, hoče biti samostojni. Ne? In ko se je prišel ta prvi val iz Balkana, so Švedi začeli nekaj zanimivega opažati. Na nek način je to tudi prenos neke druge kulture v Skandinavijo. Veste, švedska policija je imela navado, da zelo rada pomaga. Avtocesta, ki je vodila od Štokholma proti pač dol proti Celini, je bila tam navada taka, da človek včasih zmanjka bencina. Mm. Avto se je ustavil, tam so bili pač telefoni in voznik je pač poklical policijo, meni je zmanjkalo bencina. Prišla je policija s kantico, mu nalila in nadijo. Seveda, to ljudje z Balkana so to hitro pognudili. Kar naenkrat, je vsem začel zmanjkovati bencina na avtocesti. Policija tega ni zmogla več in sposob ukinil. To je bil ta prvi val pač preseljencev iz Balkana na Švedsko. Drugi val so se pa selili že mal bolj izobraženi ljudje. Ne? So prišli tudi zdravniki. In kaj se je pa takrat zgodilo? Kar naenkrat se je povečalo neverjetno število bolniških. Ljudje so prišli do svojih zdravnikov, svojih pač, poznali so se ista država, so prišli in so rekli, da rabi bolniško, ker mora dol na Balkan pač pomagati pri poljskih opravilih. In nekatera švedska podjetja so takrat najela detektive in nekatera so našli, da so po dva meseca delali, ne vem, na polju v Vojvodini. In se to seveda se je tudi potem počas prenehalo. Ne? Samo če se vrnem zdaj na pač na to multikulturnost. Ne? Vse se je začelo v 70 letih. Takrat je bil storjen res izvirni greh. To piše tudi Orjana Falače. Ne? Ona piše tako, da pač ta zarota proti zahodni civilizaciji ni bila storjena v nekih temnih dvoranah, v sobah, kjer so bili zakrite za debelimi zavesami, ampak pri belem dnevu. Ne? To se je tudi kasneje pokazalo. Leta 91 je Svet Evrope sprejel eno priporočilo oziroma eno resolucijo o prispevku islamske civilizacije evropske kulturi. Ne? En sam poslanc se je temu uprl, nek Novržal, mislim, da je Halberg bil, se je temu uprl. Drugače so pa sprejeli in to je spet odprla nova vrata. In zadeva se je začela tako daleč, da so začeli naseljevati. Danes imajo v Franciji je več kot 10% že muslimanov. Francija ima 2000, 3000 mošej. Ste potem zaradi vsega tega, če morda zaključno misel rečeva, se odločili tudi recimo za razpis domoljubne pravljice,
torej, da lahko tudi s tem kot urednik, kot novinar prispevate k morda k normalizaciji ali kaj podobnega? Oziroma lahko to preprečite, saj v nekem smislu. Veste kaj, kulturni marksizem je popolno prevzel šolo. V šoli se vse otroci popolnoma indoktrinirajo. Domoljubje iz osnovnih šol izginje. To je bil tudi eden od razlogov, zakaj smo se izdali. Zakaj smo se odločili, da izdamo, oziroma izdamo razpis za domoljubno pravljico. Razpis je že končan, imamo že izbrano, izdali bomo v vsakem primeru, ne glede na to, da se lahko levičarji postavijo na glavo. Izdali bomo. Razlog je bil, da take pravljice, da je pomankanje teh domoljubnih pravljic. Veste, mi smo bili že naprej obtoženi, da bo ta pravljica rasistična. Ne? Poglejte Martina Krpana. Martin Krpan je po kriterijih levice in rasistična in ksenofobna in upor proti državi. Martin Krpan je bil tihotapec, utajevalec davkov in vse najslabši. Želeli smo izdati pravljico, ki bo v otrokih krepila domoljubje, ki bo opozarjala na preprost način na nevarnost ilegalnih migracij, a ne? In ki bo obračunala z multikulturalizmom. Torej, ob vsem povedanem, ste morda kljub vsemu optimist ali pač ne? Bral sem knjigo Axela Kaiserja Pot v propad. Knjiga se zaključi zelo pesimistično. On sicer obdeluje ekonomske teme. Tukaj na tem točki bi samo povedal, kako je on videl recimo to veliko finančno krizo. Če se spomnite ali pa če berete karkoli, vedno je v spredju teza, da je to finančno krizo 2008 povzročil premalo dereguliran oziroma premalo reguliran sistem. Kar seveda ni res. Ne. Axel Kaiser na številnimi primeri dokazuje, da so ravno regulacije povzročile to križo, da so ravno regulacije sprožile ta velik nepremičninski balon v Združenih državah Amerike. V Združenih državah Amerike imajo nek zakon, ki se mu pravi nekako takole vlaganje nazaj v skupnost. Ta zakon je Bill Clinton, takratni predsednik ZDA, pripeljal do skrajnosti. Če je bilo včasih, so ljudje rebili, ne vem, 30-40% pologo, da so dobili kredit za nakup nepremičnine, je on to znižil po 10%. Ne? Seveda, kar naenkrat je bilo ogromno denarja. A ne? Vsi so kupovali nepremičnine. Cene nepremičnin so šle v nebo. Takratni šef FEDA, se pravi ameriških centralnih rezerv, Greenspan, je pač kasneje priznal, da so narobe računali, da so se zmotali. Namreč, oni so naračunali, da je inflacija 1%. Ne? Temu so prilagodili tudi obrestne mere. Ne? Inflacija je bila več kot 5, več kot 6%. Tukaj je bila narejena ena izmed tistih napak, zaradi katere je potem tudi prišlo do tega finančnega zloma. Optimist, ne vem, ko vidim te mlade, kako se zavzemajo za slovenstvo, za družino in za nekatere tradicionalne vrednote, sem resnično optimist. Za nekatere države pa mislim, da se izgubljene, kot je Francija. Vprašanje, če se bo ona lahko pobrala. Velika Britanija, tudi vprašanje, če se bo pobrala. Švedska sploh. Prebivalci
Švedske, Francije in teh zahodnih držav se danes selijo na vzhod, na Poljsko, na Mađarsko. Ne? Sem vsi pravi, da zaradi tega, ker se počutijo tukaj bolj varne. Hvala današnjemu gostu, gospodu Jožetu Biščarku. Se zahvaljujem za sodelovanje v oddaji Beremo skupaj z vami na televiziji Nova 24 TV. Glejte nas še naprej. Seveda pa berite tudi revijo Demokracija. Nasvidenje.